Jujo, in pred nami je osmi, zadnji trening za noge. No, pa kar začnimo z ogrevanjem. Naslednjih 30 sekund začnemo korakati na mestu. Ogrevanje je namenjeno predvsem temu, da bomo rahlo dvigali našo telesno temperaturo, da majčkan pospešimo srčni utrip in se pripravimo potem na nadaljno vadbo. Če ti je slučajno to korakanje malenkost premalo intenzivno, pač lahko kolena dviguješ višje. Tako, super. Naslednja vaja. Bomo rahlo stopali naprej in korakamo nazaj. Ves čas smo pozorni, da vzdržujemo enakomeren tempo. Lahko med tem stiskamo trebušne mišice, naš prsni koš je odprt in pogled usmerjen naprej. V primeru, da se nam noge malenko zapletajo, lahko tudi pogledamo pod stopala, da preverimo, kje smo. Tako. Naslednja vaja so škarice in sicer stegnemo noge in čisto lahkotno brcamo naprej, kolena so skoraj popolnoma iztegnjena. Pri tem pa smo pozorni, da je trebušček še vedno napet. Tam pokažem še z profila, da boste lažje si predstavljali, kako to izgleda. Tako, super. Sedaj skačemo narazen in skup. Ogreli bomo naše notranje stegenske mišice in odmikalke. Hkrati pa zdaj že malenkost čutite, da težje dihate, tudi jaz recimo. Kar nadaljujmo. Še majčkan. Tako, pa smo zaključili. Smo pripravljeni, pa kar začnimo. In sicer, da proslavimo to našo majhno zmago, bomo majčkeno zaplesali, in sicer kan-kan na rokah. Ni tako grozen, kot zveni, verjemte. Stisnemo trebušne mišice, dvignemo boke v zrak, stegnemo eno nogo in potem zamenjamo. Če vam vaja ne predstavlja večjih težav, povečamo tempo. Zadnje stegenske mišice kar naenkrat začnejo goreti. Naša zadnja verzija izpadnega koraka. Foto finish, izpadni korak s poskokom. Pa da vidimo, če smo se dovolj dobro natrenirali. Stopimo izpadni korak in v zraku s poskokom zamenjamo. Stopnjujemo tempo. Naslednja vaja je počep s poskokom. Lahko ga izvajate kar na parketu ali pa na blazini, da bo vaš pristanek bolj ublažen. Ne pozabite, aktiviramo trebušne mišice, pogled usmerimo naprej, gremo dol v počep in z izdihom skočimo v zrak. Kot ste najbrž že ugotovili, bo današnji, zadnji trening malenkost bolj poskočen. Zato bomo v tem slogu nadaljevali tudi s predklonom na eni nogi. In sicer mu bomo dodali še čisto blag poskok. Začnemo kot običajno, z rahlim predklonom. Ko se dvignemo, poskočimo in ujamemo ravnotežje. In še naša čisto zadnja vaja za noge. In sicer dvig bokov za meča, s tem, da bomo dodali še malenkost uteži. Na ta način vajo popestrili in otežili. Uležemo se na hrbet, noge pokrčimo, na boke odložimo utežke, dvignemo bok v zrak, prekrižamo nogo
in počasi dvigujemo peto od podlage. Poleg mečnih mišic boste začutili tudi vaše zadnje stegenske in zadnjico. Vajo ponovimo še na drugo stran. In če vas slučajno vmes zagrabi kakšen krč, prste povletite močno k sebi. Pa smo. Mislim, da smo si več kot zaslužili stretching naših mišic na nogah. Pa sicer začnimo kar za stegom sprednje stegenske mišice. Primemo stopalo, peto nežno potisnemo proti zadnici. V primeru, da imate težave z ravnotežjem, nič hudega, primite se za eno steno ali stol in vam bo precej lažje. Zamenjamo nogo. Bodite pozorni, da je prsni koš lepo odprt. Koleno je v liniji drugega kolena in bok čisto rahlo potiskamo naprej. Tako bo intenzivnost še malenkost večja. Super. Pa pojdimo kar na tla, na kolena. Desno nogo stavimo naprej. Roke odložimo na kolena in bok leve noge nežno potiskamo naprej v smeri proti steni in rahlo navzdol proti podlagi. Tako bomo začutili razteg sprednje stegenske mišice na tej nogi, ko klečimo, in malenko še razteg zadnjice na drugi nogi. Iz te pozicije prenesemo težo rahlo nazaj, boke potisnemo proti zadnji steni, nogo iztegnemo in se z ravnim trupom približujemo nogi. Začutili boste močan razteg v mečih, še bolj intenzivno pa na zadnji stegenski mišici. Pa ponovimo še z drugo nogo. Najprej potisk bokov naprej. V primeru, da ste mogoče stopili premalo naprej, nič hudega, lahko popravite in na ta način še povečate razteg. Še razbremenimo, prenesemo težo nazaj. Čutimo razteg zadnje stegenske mišice. Če prste povlečete rahlo k sebi, še dodaten razteg meč. Super. Pa se vležemo še na hrbet. Nogo prekrižamo, objamemo z dlanmi drugo nogo in jo nežno povlečemo k sebi. Nogi zamenjamo. In začutimo še dodatni razteg zadnjice na tej drugi strani. In ker smo bili res pridni, se lahko za konec še malenko spoguncamo levo-desno. In smo.